To leto je leto poglabljanja in množenja materialne revščine in socialnih stisk. K nam se kot zadnje upanje zatekajo starši, otroci in mladi, ki ne vidijo več smisla v življenju. Poskušajo ali pretijo samomori. Samo ta hip imamo v terapevtski obravnavi ali v svetovanjih 72 staršev, otrok in mladih, ki jim je življenje povsem brezizhodno. Dan za dnem dobesedno izgorevamo v tem, da bi ljudem brez revščine, ki ob vsem, kar se dogaja, strahovito skrivajo vse to, kar se jim je zgodilo, vrnili zaupanje v ljudi, v družbo, jih opremili z optimizmom in jim vrnili zatajene sposobnosti in seveda korenito pomagamo prav na vseh področjih, sredstvi, s hrano, z oblačili, z obutvijo, šolskimi potrebščinami in še kako pomembnimi terapijami, skrbništvom, brezplačno pravno pomočjo, mediacijo, učno pomočjo in seveda brezplačnimi izleti za otroke, organiziranim prostim časom zanje, z letovanji, tabori, ni česar ne počnemo, zato ker nam je mar. Družine ne zmorejo več preživeti svojih otrok, kako ne ustvarijo pogoje za njihovo varnost in zdrav razvoj. In to najbolj izgublja družba kot celota. Mi ne govorimo več o družbenem napredku, trudimo se ustavljati nazadovanje. V enem letu smo v podpori Vala 202 in drugih medijev, res sem vsem hvaležna, izpostavili tegobe preživetja otrok in družin. S tem pa doživeli izjemen razmah projekta Botrstvo, podporo in pomoč ogroženim družinam. Tudi veliko podjetij in bank jo izraža, posameznikov, vsem res iskrena hvala. Uspešen je projekt družinskega centra, ki edini celostno podpira in pomaga družini, in pa seveda projekt brezplačne pravne pomoči, ki ga prav tako širimo po vsej Sloveniji, ker je prav z odvetniško pisarno Nino Klemenčič Zidar. Doživljamo izjemne razmahe projektov, ki smo jih dobesedno v čas in prostor postavili zato, ker vemo, da z njimi lahko učinkovito pomagamo vsem pomoči potrebnim. In seveda sodelavci in prostovoljci dajemo pobude oblastem za večjo učinkovitost, ko gre za pomoč vse več ljudem revščine in socialne izključenosti. Pobude, ki bi bile potrebne takojšnjega ukrepanja in ne le pobud katerekoli politike. Vsi se zavedamo, da je uspešnost vsake politike merjena z zadovoljstvom prebivalstva. In tako zelo si želimo, da bi končno znova uresničevali naše poslanstvo in otrokom, mladim in družinam nudili spodbudne pogoje in uresničevali enake možnosti za zdrav razvoj in gradili prihodnost za vse.